Na Trtkovi je potekala slovesnost, na kateri so se spomnili 30-letnice mednarodnega srečanja Slovencev, Mađarov in Avstrijcev. 20. občinski praznik so na Cankovi proslavili s kulturno slovesnostjo, na kateri je bil slavnostni govornik predsednik Državnega zbora Republike Slovenije magister Dejan Židan. Na slovesnosti ob 20. občinskem prazniku občine Vrže podelili priznanje in zahvale ter ga požlahnili s Osterčevim večerom. Lep pozdrav, drage gledalke in gledalci televizije AS. V današnji oddaji Dogodki vam v vaše domove prenašamo reportaže z treh dogodkov na levem in desnem bregu reke Mure. Vse skupaj in vsakega posebej vabim k ogledu. 27. maja leta 1989 so na Tromeji pri Trtkovi trije tedanji župani sosednjih mejnih občin Slovenije, Mađarske in Avstrije simbolično prerezali železno žico, ki je razmejevala tri narode. Nedavno tega je na Tromeji v Trtkovi potekala slovesnost, na kateri so se spomnili 30-letnice mednarodnega srečanja Slovencev, Mađarov in Avstrijcev 27. maja leta 1989. Prireditev je potekala v sklopu 100. obletnice združitve prekmorskih Slovencev z matičnim narodom. Udeležili so se med številnimi gosti tudi vsi trije župani obmejnih občin. Jožef Škalič, župan občine Kuzma, Franc Kern, župan občine St. Martin an der Rab in Gabor Ropoš, župan občine Gornji Senik. Vsi trije so delili mnenje, da je to vrstno srečevanje, ki je tradicionalno in vsakoletno dokaz, da prebivalci, sosedje v treh državah živijo v stabilni regiji in da so nekdanje meje že dolgo tega presežene. Za govornico so se zvrstili številni govorniki, med njimi Olga Belec, sekretarka v Uradu za Slovence v zamejstvu, ki je poudarila, da razlike v razvitosti med državami sicer še obstajajo, ampak se prav zaradi dobrega sodelovanja ob meji zmanjšujejo. Zbrane je nagovorila tudi Erika Köleš-Kiš, zagovornica Slovencev v mađarskem parlamentu in povedala, da meje ne smejo biti ovire, ograje, temveč so dobre le v primeru, če delujejo kot mostovi. Dodala je, da je pomembna skupna točka vseh treh dežel turizem in da morajo prav zato imeti urejene pešpoti, kolesarske poti, ceste, vlagati v gostinstvo in kulturno ponudbo. Med govorniki je bil tudi deželni glavar Gradiščanske, Hans Peter Doskozil, dogodka pa so se udeležili tudi trije nekdani župani, ki so pred 30 leti skupaj simbolično prerezali železno žico. Andrej Gerenčer, župan Murske Sobote, Martin Ropoš, župan Gornjega Senika in Franc Kern starejši iz občine Fürstenfeld ter se spomnili na tisti dan, ko se je na Tromeji zbralo čez 1000 ljudi. Takrat so na vrhu Tromeje zraven spomenika posadili tudi lipo kot simbol miru. Ob tej priložnosti je dr. Boris Jesih, generalni konzul Republike Slovenije v Monoštru, povedal. Hkrati je povedala, da v uradu upajo, da bo mađarska vlada sprejela njihov predlagani program gospodarskega razvoja v Porabijo, ki ga je pripravila slovenska manjšina. Jaz upam, da se ne zaokružujejo, da je to en mejnik v razvoju in sodelovanju naprej. Res je pa, da pred 30 leti so tisti, ki so se takrat spomnili, odločili, da bojo naredili ta dogodek, sreča na Tromeji. Takrat so bili drugi časi, tako Mađarska kot Slovenija, sta bili v bistvu še v procesu demokratizacije, pa kljub temu so se ljudje na meji dobili z željo, da bi pač živeli v sožitju, da bi sodelovali, da jih, bom rekel, ne meje, ne narodne različnosti ne bi ločevale med samo. Jaz mislim, da, ali pa upam trdno, da bo ta današnji dogodek velika spodbuda za sodelovanje še naprej. Moram reči, da tukaj je več stvari, ki nas vse tri države povezuje. Mogoče najbolj pomemben je tri državni park, ki je včasih bolj aktiven, včasih manj. Moram reči, da ker so tudi danes tukaj prisotni vsi predstavniki tega parka, da bo tudi za njih to spodbuda, saj so se v tem prostoru prav preko čezmejnega sodelovanja spostavljajo pogoji za boljše življenje vseh ljudi, ne glede na to, na kateri meji živijo, ne glede na to, kateremu narodu pripadajo. Ja, jaz bi si čez 30 let želel biti tukaj. Ne? Sem pa prepričan, da se bojo tisti, ki bojo takrat aktivni v tem prostoru, čez 30 let tudi tukaj srečali in mogoče bojo rekli, da je v zadnjih 30 letih narejen ogromen napredek. Prireditev so s kulturnimi utrinki popestrili učenci ljudske šole in pihalni orkester iz St. Martina an der Rab, pevski zbor iz Mađarske ter otroški pevski zbor osnovne šole Kuzma.
Občina Cankova je v praznovanju 20. občinskega praznika pripravila niz prireditev. Sobotni večerje pripadajo osrednji slovesnosti, na kateri je bil slavnostni govornik predsednik Državnega zbora Republike Slovenije, magister Dejan Židan. Občina Cankova je minuli konec tedna z raznolikimi prireditvami obeležila 20. občinski praznik. Na osrednji proslavi, ki je bila v soboto zvečer, je župan Danilo Kacijan 20-letnico samostojnega delovanja občine orisal z besedami, da je bila preteklost plodna, prihodnost pa je načrtovana ambiciozno. Občina je v bistvu dejansko, bom rekel, od vseh občanov in občank in tako tudi morajo funkcionirati. Jaz mogoče bom nekjer malo tak pogledal, ampak to je isto kot nogometna ekipa. To morajo sodelovati en sam, jaz njim lahko samo neki dober kapetan, če imam dobre svoje igralce. Zato tudi jaz ljudem povem realno, da mi če ne bomo sodelovali, jaz sem bil za današnjo proslavo zelo zadovoljen. Prvič je bilo toliko število ljudi, ki je prišlo to, tu je predsednik Državnega zbora Dejan Židan, drugi župan, tudi župan Ratkesburga je prišel. To se pravi, da im ni vseeno in da imajo neke simpatije, tudi malo do neke do nas. Mi moramo sodelovati, ne? Ker same ne bomo definitivno naredili nič. Država bo pa tudi verjetno mogla prispevati svoj delež. Kot sem tudi v nagovoru povedal, da do zdaj so bile mestne in premestne občine, ampak tudi mi občine, ki živimo bolj na obrobju in predvsem obmejne občine, ne? Država bo mogla vejati, ker nam prebivalstvo primerno pada in če temu primerno, mi imamo že danes kar nekaj lepih stvari, ampak če bomo živeli v takih trendih, kot živimo danes, se bojim, da tudi tega več ne bomo izkoriščali. Zato moramo najti načine vzvode, da mlade zadržimo v našem kraju, da tudi ostale pridejo v Pomurje, je taka lepota. Cankova je zelo lepa, ampak mi sami, ko živimo, se nam zdi to samo. Ampak danes ljudje, ko so prihajali tudi drugod, mi je marsikateri rekel, da je Cankova zelo lepa, tudi sam vem, da je. Ampak moramo narediti lepšo. Jaz sem povedal, da je bila do sedanjost plodna koliko toliko. Prihodnost pa je ambiciozna. Ambiciozna pa lahko samo v toliko, koliko bomo res vsi skupaj dihali za eno zadevo in da bomo res reševali tiste stvari postopnici. Moramo dejansko prvo narediti vodo, kanalizacijo, vrtec. In moramo tudi ljudem zagotoviti, da bodo imeli možnost začeti na Cankovi in v okolici zidati. Javno zasebno partnerstvo vidim, da je velika vizija in sem prepričan, da bi samo za sodelovanje vseh občin v celotnem Pomurju, mi goričke občine pa bi absolutno morale, ker tudi neposredno mejimo na mejo od Cankove, Rogaškovec do Kuzme, tako lahko, če imamo nekje 7-8 tisoč prebivalcev, kandidiramo na neki projekt, drugače moramo biti pošteni in vsi, ki pravijo, da se ne znamo prijaviti na razpis, to ni res. Znamo se prijaviti, ampak nimamo osnovnega kapitala, da bi se lahko in smo že v štartni osnovi obsojeni na to, da smo neuspešni. Vendar pa župan ob vsem tem zre optimistično v prihodnost občine. Moja želja je samo to, da smo vsi skupaj optimistični. Da gremo optimistični naprej, da ne gledamo samo črna zadeva, ker ni tako sve črno. In da poskušamo res vsi skupaj v svojih močeh na takšen ali drugačen način delati za dobrobit vseh občanov in občank občine Cankova. Ne glede na to, da situacija takšna, kot smo zdaj trenutno smo, ni dobra, ampak ne smemo kucati. Bodimo borci, bodimo pravi ljudje in sem prepričan, da lahko bodočnost gledamo bolj zrelo. Ker je mislim, da so ljudje tudi danes dojmeli, da ni vse v materialnih dobrinah. Da so še tudi druge vrline na svetu bolj pomembne in jaz pričakujem, da bomo začeli to tudi spoštovati. Župan Danilo Kacijan je v prazniku podelil tudi zahvalne listine in plakete. Slednje so prejeli prvi cankovski župan Viktor Voršič, zdravnica Marija Perič, prostovoljec Milan Osterc, predsednik gasilske zveze Cankova Ivan Smodiš ter dolgoletni krvodajalec Alojz Lapuša. Zahvalni listini pa sta šli v roke Brigiti Pavlinjek za dolgoletno predano delo na področju lekarniške dejavnosti na Cankovi in Karlo Zorjanu za dolgoletno humano delo darovanja krvi. Osrednji govornik na prireditvi pa je bil predsednik Državnega zbora magister Dejan Židan. Jaz sem predvsem občanka in občanov čestitev občinskem prazniku, 20 let občine, to že kar nekaj let. Ne drži tisto, kar nekateri govorijo, da so lahko uspešne samo velike občine. V resnici lahko imamo dobre ali slabe velike občine in tudi dobre ali slabe nekoliko manjše občine. Tudi praksa v Evropi je različna. Imamo države, recimo Švica, ne, kjer so občine še manjše ali dosti manjše kot so Sloveniji, pa zelo dobro pomagajo svojim občanom, da dobro ali boljše živijo. In to je bilo to napotilo. Ne. Poskrbite za svojo občino, delajte svojo občino in potem
potem bo tudi občina boljša in bolj prijetna za bivanje. In kolikor sem videl, župan se trudi, ljudje so veseli, da se dobijo skupaj, da se pogovorijo o svojih načrtih in jaz verjamem, da jim bo uspelo, da bo življenje v občini Cankova še boljše. Osrednjo slovesnost ob 20. občinskem prazniku občine Cankova so svojo razigranostjo pomembno popestrili tudi otroci iz Cankovskega vrtca. Na osrednji slovesnosti v 20-letnici samostojnega delovanja občine je nastopil tudi ansambel učence osnovne šole Cankova pod vodstvom mentorja Damjana Kuzme. Povsod, kjer mi si že pogled, lepota zasanjana, kje najtiše lepši je svet, kot tule, kjer sem doma. Se s hribov daljave zazrem, pregriča dolin gore, daljavi še modro morje vzram, kjer lepše je kot doma. Kjer sem doma, je vetrič veselo zapel, preletel je prek sveta, je takih lepot ni našel nikjer, kot tule, kjer sem doma. Del kulturnega programa na osrednji prireditvi so bili tudi nastopi folklorne skupine Podkolonca, mešanega pevskega zbora Društva upokojencev Cankova in Mladih Pomurcev. Posnetek celotne prireditve z nastopi vseh sodelujočih pa si lahko ogledate na naši televiziji to soboto 1. junija ob 11. uri s ponovitvami v 15. in 22. uri. Slavnostno sejo in Osterčevim večerom so v Vržeju počastili 20. občinski praznik ter 21 let samostojne občine Vržej. Na slovesnosti so podelili občinski priznanje in plaketo zaslužnima posameznikoma in društvu.
Po dolgoletni tradiciji praznujejo občanke in občani občine Vržej svoj občinski praznik v mesecu maju. 20. občinski praznik so ob številnih dogodkih počastili tudi slavnostno sejo, na kateri se Slavko Petovar, župan občine Vržej, v nagovoru ozrl na ustvarjeno v minulem letu ter predstavil načrte za prihodnost. Wilfried Peterson je zapisal takole. Uspeh je osredotočanje na polne moči vsega, kar ste v cilj, za katerega čutite žgočo željo, da bi ga dosegli. Občina Vržej se je že v času svojega nastanja odločila, da bo vse svoje potencijale usmerila doseganje ciljev, ki pomenijo njen razvoj. Prvi je bil že ta, da smo dobili samostojno občino. Velika, žgoča želja se je takrat uresničila. Cilj je bil dosežen, odgovornost za razvoj je bila prevzeta. Ponosni, a skromni smo bili takrat. Celo tako zelo, da prvo leto sploh nismo praznovali občinskega praznika. Zdelo se nam je, da še nimamo ničesar za pokazati, pa ni bilo tako. Narejen je bil najpomembnejši korak. Občina je bila formalno in organizacijsko postavljena. Zato tudi razkorak med praznovanjem 20. občinskega praznika in 21-letnim obdobjem delovanja samostojne občine. Vseh nadaljnih letih samostojnega razvoja smo s polno močjo osredotočali na uresničevanje ciljev in upam si trditi, da smo dosegli zavidljivo raven razvoja. Cilje želimo dosegati še naprej. Vse želja in potreb ne manjka. V tem trenutku največ naporov vlagamo v projekt energetske sanacije osnovne šole Vržej. Ob sprejemanju proračuna za letošnje leto in načrta razvojnih programov za naslednje 4-letno obdobje je občinski svet dal jasno prioriteto naložbam na področju izobraževanja. Med njej zagotovo spada tudi izgradnja novega vrtca. Na področju turizma imamo dobre novice. Število nočitev naše občine se povečuje, prav tako število ponudnikov turističnih storitev, povečuje se tudi število kapacitet za nočitve. Odlična novica je ta, da bodo Terme Banovci v naslednjih dneh dobile novega lastnika z imenom in priimkom, in za katerega verjamemo, da mu ne bo vseeno za razvoj, kot je bil to primer z dosedanjimi lastniki. Občina mora sodelovati pri razvoju turizma na način, da ustvarja pogoje za razvoj in gradi potrebno javno infrastrukturo. To tudi počnemo. V teh dneh se zaključuje postavitev tabel poenotene turistične obveščevalne signalizacije, z velikim upanjem pa pričakujemo rezultate javnega razpisa Las Prlekija, kjer smo prijavili projekt promocijsko-informacijske točke za Naturo 2000, ki predvideva obnovo in revitalizacijo objekta Roža ob občinski zgradbi. Občina je z območjem znotraj vodovarstvenih nasipov postala del biosfernega območja Mura, ki je pod zaščito UNESCO, kar nam daje nove razvojne možnosti na področju razvoja kulturnega in sonaravnega turizma. Dobro delo občine ustvarja pogoje, da lahko raste in se razvije tudi vsak njen posameznik. Nekateri so pri svojem delu še posebej predani razvoju in skrbi za skupno dobro. Še posebej so osredotočeni na doseganje ciljev, ki se dotaknejo celotne lokalne skupnosti. Občinski praznik je priložnost, da jih posebej izpostavimo in se jim zahvalimo. Slavnostni govornik na slovesnosti ob 20. občinskem prazniku občine Vržej je bil dr. Matjaž Barbo, redni profesor na oddelku za muzikologijo Filozofske fakultete Univerze v Ljubljani, ki se je v svojem govoru osredotočil na glasbenika, domačina Slavka Osterca. Le temu o praznovanju v občini že nekaj let posvečajo Osterčev večer. Verjamem, da je obujanje spomina na takega velikega rojaka premišljeno in odgovorno dejanje občine, ki se zaveda pomena svojih kulturnih korenin za oblikovanje zdravega življenjskega okolja, pa ne nazadnje, po moje, tudi za moder gospodarski razcvet. In brez dvome prav Slavko Osterc izjemno primeren za to vrsten premislek, ki v ponosnem pogledu nazaj lahko ponudi tudi klen temelj za razvoj v prihodnjem, ki ga ne vodi le logika dobička, ampak občutek za človeka oziroma za sočloveka, za pravičnost, za umetnostno, kulturno in naravno lepoto.
Občina Vrže na slavnostni seji podeljuje najuspešnejšim in zaslužnim posameznikom, organizacijam in društvom zahvale in plakete. Slavko Petovar, župan občine Vrže, je vročil pisno priznanje občine Vrže Danici Gregorinčič iz Bunčan za dolgoletni prispevek in delovanje na družabnem in društvenem področju. Priznanje z denarno nagrado je prejel Marjan Šadl, likovni ustvarjalec iz Vržeja, za strokovno pedagoško delo ter za aktivno vlogo pri promociji na področju kulture in turizma v občini Vržej. Plaketo občine Vržeje je prejela starejša folklorna skupina kulturnega društva Slavko Ostrc Vržej za 50-letno folklorno delovanje in prepoznavnost občine Vržej v slovenskem prostoru. Pevci okteta Arion so z umetniškim prepevanjem požlahnili v srednjo slovesnost o praznovanju 20. občinskega praznika občine Vržej. Po tradiciji se praznovanje nadaljuje in zaključi s Ostrčevim večerom, ki je posvečen glasbenemu ustvarjanju skladatelja Slavka Ostrca. Z osrednjim dogodkom pa se praznovanje občinskega praznika še ne zaključi. Več o tem Slavko Petovar, župan občine Vrže. V počastitev 20. občinskega praznika potekajo prireditve že od začetka meseca maja, seveda pa vrhunec dosežejo vedno zadnjo soboto v mesecu maju, ko praznujemo občinski praznik in imamo slavnostno sejo, na kateri podelimo tudi občinska priznanja in ki se potem nadaljuje z Ostrčevim večerom, ki ga že tradicionalno prirejamo in posvečamo našemu velikemu skladatelju Slavku Ostrcu. Od dogodkov, ki bodo še sledili, je za izpostaviti Bioblic, to je 24 ur z reko Muro in pa seveda kot dogodek, ki je še je 30. srečanje krvodajalcev Slovenije. Veliko tega se dogaja okrog nas. Verjamem, cenjene gledalke, spoštovani gledalci, da ste spoznali in podoživeli vsaj delček dogajanj v svetu ob Muri skozi našo oddajo Dogodki. Imejte se lepo ter srečno do prihodnjič.